Živjo, pozdravljeni v inspirativnem pogovoru Bodi dobro svoji koži. Z vami sem Darja, ustvarjalka naravne kozmetične linije Majrula in z gosti klepetam, kako izboljšati svoje življenje in to je sigurno tudi s pravilno prehrano. Zato je danes z mano Apolonija Brin. Živjo, Apolonija. Živjo, pozdravljena. Hvala, Darja, za povabilo. Ja, z veseljem. Pa bi mogoče najprej povedle, da si da sva midve, se vidva, mislim, da drugič v življenju, a ne? Sam na hiter sva se videle na dogodku od Katje, a ne, obe sva namreč v njeni marketinški šoli. In pol jaz sem takoj začutila, da bi sodelovala rada s tabo, tako da sem na eni točki, ko sem bila zelo brez energije, sem vedela, da moram nekaj spremeniti, pa čeprav še nisem spremenila vsega, sem tebe poklicala in sva imela ene dve uri tako svetovanja, tako da boš še pol kaj več o tem povedla, kako to pri te poteka. Skratka, mogoče, da jaz sam povem, da si ti certificirana svetovalka tradicionalnega kitajskega zdravilstva, kitajska dietetika. Zdaj boš pa ti meni povedla, jaz si to predstavljam, da je tradicionalna kitajska medicina veda, ena široka veda in da je ena od vej tudi dietetika. Tako je. In pri tebi je kaj? Druga stopnja? Kaj to pomeni pravzaprav? Pač je to šola zdravilstva v Sloveniji, ki ga nas je učila Natalina Lofaro, in pač druga stopna pomeni, to je največje, kar se pri nas dalo izobraževati, ne, ker je to najdaljše bilo pri nas. Šolanje se pravi, da smo malo več let hodili v to šolo in tudi v bistvu smo hodili po tem klini tudi na konsultacije, k ne v Italijo. Tako da, ko si imel kakšne stranke, ki jim nisi čisto bil siguren še na začetku, da smo se lahko z Lino posvetovali sploh glede diagnostike in podobno. Ne. Pa je to bilo v slovenščini? Ja, prevajalko smo skozi imeli. Aha. Ja, Lina drugače italijansko govori, malce razume nemško, malce angliško, ampak slovensko ne, tako da smo komunicirali vedno s prevajalko. Pa ti znaš kaj italijansko, glede na to, da že zdaj živiš v kotru? Ja, malo se učim. Ja. Začetku leta sem se celo pisala na en spletni tečaj, tako da malo po malo, ampak sem še daleč, ker premalo časa, tako da z veseljem se bom pa spet v jeseni lotila. Aha, se boš. Ja, ja. Se pravi, ti si na tem področju največ naredila in zdaj je tudi kar sama... Kar je pri nas seveda, ne? V Sloveniji, kar lahko formalne izobrazbe pri nas dobiš. Tako da izobražujem se pol dalje po spletu, najdem razno razne izobraževanja in podobno. Ne. Ker v bistvu in določene knjige in tako, ker v bistvu nikoli se ne neka, ja, ne, mantak, čija in podobni, ki so moj skritao in tradicionalne kitajske medicine, tako da. Kaj so pa še druge veje, recimo? Recimo, vsi poznamo akupunkturo, liščarstvo in podobno, ne. Zelo ena taka široka veja, ampak moramo vedeti, da tradicionalna kitajska medicina je res stara veja, a ne stara veda, in da v bistvu so, to je, rečemo, medicina opazovanja, ne, ker temelji na nekem opazovanju, izkustvu, in ko je nekdo zbolel včasih, a ne, so ga najprej dali na zdravljenje 100 dni diete. To je bilo prvo. In če to ni pomagalo, šele potem so začeli z liščarstvom in akupunkturom in nadaljnim zdravljenjem. A ne. In tukaj je tudi en zelo tak pomemben podatek, da so v bistvu zdravnike plačevali, dokler so bili zdravi. Sprav kontraefekt. In ti zdravnik, ki je imel veliko bolnih, je bil v bistvu slab, a ne zdravnik. Aha. Cesar pol tudi malo dal stran, če je imel preveč, a ne, bolnih ljudi. A ne. Aha. Okay. Zdaj smo pač v drugem času in je to malo drugače, ne? Vemo, da naša medicina drugače dela, ne? Tako da se je treba pač spet. Pa bi rekla, da vsem, glede na to, da si ti v tem že 10 let, ali koliko, a bi rekla, da se, a veš, se mi zdi, da smo bili, vsaj jaz, ko sem bila v lekarni, še 5 let nazaj, da smo bili dokaj naravnani tako, ne samo zdravniki, recimo, tudi stranke,
da so se zdravile bolj posledice, ne? A veš, hiter, nekaj na hiter, a se ti zdi, da pa vsem, da se zdaj premika v to smer? Ja, ja, zdaj se to že začenja malo časih, pa je bilo, pa še vedno je tega ogromno, ne? Vsi bi radi hitro, nekaj na hiter, daj mi nekaj, ne? Da bom vzel, da mi bo hiter dober. Vse bi rade skušale na 1, 2, 3. Ne? Vsi bi radi na hiter ono magično tabletko, tako isto zdaj dodatke, probiotike, vse to jemljamo zato, da bi bilo 1, 2, 3, ne? Da bo hitrejši. Ampak ja, tukaj isto pozdravimo samo posledico. Ne? Ne gremo pa do vzroka in če ne pozdravimo vzroka, slej, ko prej se bo pokazalo morda nekje druge, lahko še hujše, kot je bilo, tisto posledico bomo za kratek čas rešili, ampak nismo pa rešili težave. Ne? In to je 3000 let stara, stara več znanja. Kot 3000, ja. In a je to podprto z dokazi? Mislim, ja, seveda je. Ne? To je vse medicina, to ni kar nekaj vodu, ne? Kaj nekaj delamo. Je pa res, da zelo veliko dela tradicionalna kitajska medicina na energetiki. Ne? Se pravi, mi zbolimo vedno prvo na energetskem nivoju, šele potem na fizičnem nivoju. In ko zbolimo enkrat na fizičnem nivoju, je tudi težje ozdravljivo. Moramo malce več delati, da spet spravimo stvari nazaj. Ne? Ampak vsem se pa vedno vračamo k prehrani. A ne? Ja. Karkoli delamo, vedno je to, kar nam lahko pomaga, a ne? Izboljšati, recimo. Ja, ker moramo vedeti, da nismo fizično, smo tudi energetsko, čustveno telo, a ne? Duševno telo. In v bistvu na stres, recimo, ki ga je zdaj ogromno, no, se je to ne moramo tako simpel vplivati, kakor pa vedno lahko na hrano vplivamo. Načinstva jih lahko lažje morda zaznamo, pa lahko razmislimo, ok, tukaj nekaj ni ok. Ne? Najlažji v resnici, ampak po drugi strani tudi najtežji prav s hrano. Ne? Da se iz ene točke ne napadamo svojega telesa. Ne? Se pravi, da mu vse, če že imamo stres, mu vse s hrano damo pravilno energijo oziroma energijo, da lahko počne, da mu še tam ne povzročamo stresa, ker tudi s hrano delamo stres telesu, če preveč sladkorja, alkohol in podobno, hitra prehrana. V bistvu to je šok za naše telo, ker to šok telo ne prepozna. Ne? Sej, sem nekje prebrala pri tebi, da je stres eden glavnih vzrokov za neravnovesje v telesu in da je pol smiselno, da se razstrupljamo z živo hrano, ne? Ja, sigurno. Zdaj v tem času je res stres tista konstanta, ki je in tist konstanten stres je v bistvu tak tihi ubijalec, ne? Tako da je treba tudi seveda na stresu, to je spravi celostno svetovanje, celostno moraš reševati svoje izzive, težave, ki jih imaš, ne? In ti si ravno v bistvu ta celostni pristop je tebe pritegnil, a ne? Ja. In tudi ti, ko sva bile midve na vezi, je res, da nikoli nisem pač najela svetovalke za prehrano, ne? Ampak pač ti si v tisti uri meni dala tukaj koristnih informacij in pol sem te lahko še vprašala, imaš tako nekako strankami, da ti lahko pošljajo, da pokukaš jedilnik, recimo. Meni je bilo to pač neverjetno, no? Kako si ti vse zajela, a ne? Od tega, da si vprašala, kako drugače živim, pač res celostno, no? Zato, ker okolje, v katerem živimo, tudi vpliva na nas, a ne? Tudi, če mi hočemo neke spremembe narediti, je zelo pomembno tvoje okolje, a ne? Tudi vemo, Bruce Lipton vsi pravijo, kako okolje vpliva na celico, a ne? In tudi na nas vpliva, a ne? In zdaj, če hočemo mi nekaj spremeniti in nimamo doma podpore, če nimamo neke družine, prijateljske, bi nam stali ob strani, če se reče, to je larifari, ne? Boš ti veliko težje, ne? Nimaš ti podpore in je že zaradi tega ena stvar, ne, v kateri je zelo fino, da je okolje tudi tisto, ko je podporno. In ja, jaz nisem sama sep namen svetovanjem, ampak želim, da pač moje stranke, moje punce, ki pridejo k meni, da razumejo,
kaj pomeni prehrana, kaj pomeni, če se ne prehranjuje v skladu z 24-urnim bioritmom telesa, kaj si delajo, če jejo zvečer junk hrano in tako, da razumejo, ker naš um rabi razumeti, da mi potem lahko sledimo in telo rabi izkustvo. In jaz si želim, samo, da so rezultati, da želim, da pomagam, da se počutijo domače, da mi lahko zaupajo, da tudi, ko pregrešijo, jaz nikoli nobene ne pošljem čez vrata, ampak ok, zakaj pogledava vzroke in greva v danes naprej, ker vsak dan je poanta, da poskusiš biti najboljša verzija sebe. Ja. No, se pravi, imaš ta individualna svetovanja, izobraževanja, predavanja, tudi za Majrulo si imela. Mi punce pišejo, kako so bile navdušene in da želijo nadaljevanje, tako da v neki drugi obliki sigurno bom bi še te kaj zaprosila. Sem pa prebrala, da imaš tudi neke tretmaje na abdomnu, ki se bi ne povezovalo odlično z prehrano. Kaj pa to pomeni? To je Chinai-Tsang terapija, licencirana po Mantak Chia mojstru, mojster taoizma, gospod je ste že 80 let star, kaj v bistvu so temelji na Tao teoriji in na seveda tradicionalni kitajski medicini. In v bistvu terapije na abdomnu so, tukaj je naš center po tradicionalni kitajski medicini, rečemo Dai Mai Pas, ki so vsi naši organi, tako je življenje. In kaj delaš na teh organih, kaj jim pomagaš nazaj v ravnovesje, kaj stirijo, v bistvu delaš na celotnem telesu. Delaš na hormonskem sistemu, na energetskem, na žilnem sistemu, delaš na živčnem sistemu, ker vemo, da celo živče tudi in je v bistvu s enim tretmajem v bistvu pomagaš, da telo gre naprej hitreje v ravnovesje. In skupaj s hrano, kjer je nek vzrok, kjer smo delali nekaj narobe, so veliko hitrejši rezultati. A se pravi, to imaš uživo prek Zuma, imaš pa posvete? Posvete imam uživo ali online. Ja, sicer imam narajš, da se vse vidimo občasno uživo. Prvič imam rada sicer, da je uživo, da se spoznamo, da tudi vidim energijo in tako. Vse je lušno, ko se vidimo uživo, ampak vem, da smo z celega konca Slovenije in je težko vedno prideti na drug konc, veliko smo tudi zasedeni, tako da veliko se da v mestu tudi online reševati, da smo skozi v stiku, ampak ja, Chinai-Tsang se dela samo uživo, seveda, moje roke. To imaš v Kopru? Ja, v Kopru oziroma v Izoli. Ja. Kaj pa, mislim, a je to karkoli zaradi česar pridejo, ali je to samo vezano na prebavo in na te organe? Ni samo na prebavo, to je na vse organe, na vranico, na jetra, na srce, pljuča, mehur, maternica, jajčniki, vse imamo tukaj zajeta, ledvica, če imamo neke deficite, to pomeni energetske zastoje, mi lahko v bistvu ta organ mu pomagamo ga dati nazaj ravnovesje. Isto maternica, kaj na ligament. V bistvu z masažom, ja, to je v bistvu neka masaža v narekovajih, delaš na organih, na abdomnu. Ja, niso ravno navajeni včasih bili, da bi šel nekam, da te po trebuhu nekdo masiral, tako da začetka, jaz sem začela že v bistvu z vajami, že pred korono, mislim, da 2017, nekaj tazga. Ja, je bil še bolj tabu, kaj to trebuhu me boš, to nenavadno je bilo. Zdaj vidim, da so ljudje že veliko odprti. Načeloma ni, jaz ne zagovarjam bolečine, ker verjamem, da brez bolečine veliko več naredimo. Je pa res, da če imamo velike zastoje, vse enako malce boli, ampak na konec poanta je, da kaj jaz sprostim abdomen, na koncu tudi tam, kaj je bilo boleče, na koncu ni več boleče. Se pravi, sprostimo to bolečino, ker bolečina je velikrat znak, da je tam zastoja, nažalost.
Razumem. Mm. Se pravi, to je vse, kar je v zvezi z organi. Mene, kaj desna rama boli, nimam kaj hoditi. Ne, te teh stvari ne delam sicer, ker sem trapez kdaj, tudi naredim, pa če so čustveni zastoji, v bistvu del kiacuja, se pravi, da pohodiš v zadnji, ker časi so čustva v fizične telo že tako zajeta, da z umom ne moremo, sploh osebe, ko so zelo v umu dejavne, težko potem vse predelajo tudi čustveno in jim pomaga pritisk na čustveno, ker po hrbtu imamo zajeto vsa ta naše tudi čustvene točke, od žalosti do jeze, strahov. Kdo pa potem to počne? To na koncu zaključim čas, aha, če je potrebno. Obstaja tudi kakšen... To je del kiacu metode, ne? Ampak je v bistvu del čine i canga. Kaj pač ti na pol že kitajsko vreš, jaz nič ne razumem. Ne, in tudi v kitajske restauracije ne hodim. A ja, ne, okay. No, ampak vse en mene vedno pri sogovorniku zanima zgodba. Kako si prišla ti do tega, naključno seveda, ne? Ja. Kdaj, zakaj, tako? Tako kot sem že te prekla, hrana je pač vedno me zanimala, ker sem bila kot otrok zelo naješča, nisem marala jesti, ko sem kam moram jesti, ne? Nisem marala sadje, nisem marala zelenjave, zjutraj sem se najedla, kaj sem mogla in potem sem bila cel dan zunaj, da nisem rada slučajno kaj jesti, ker če sem bila doma, je že bilo kosilo. In sem prišla šele za večer časih, že kaj se je mrak delo, tako da mama bila vedno huda. A kot otrok to, kultar, recimo. Ja, ne vem, od prvega razreda dalje. Včasih smo živeli na vasi, drugače ni bilo tako, ne, da bi nas kdo kontroliral. Na kjeri vasi točno? V kjeri vasi? Na Vranskem. Aha, prav tam. Ja, mislim, pol kilometra ven. Tako da ja, in po drugi strani sem živela pa pri teti, ki je bila pa kuharca, profesionalna kuharca in pri ne bila pa ordnung in disciplin, ne, v Avstriji živela in to je bilo 5 obrokov na dan, moraš biti tukaj. Aha, to je bilo istočasno si v bistvu hodila. Ja, v bistvu sem hodila od 4. razreda, se pravi, pred šolo sem lazila tudi daljše časa, tudi po pol leta gor, pa ko so bile počitnice, sem pač bila zelo manj, ne. Tako da je tist del, ki smo otroci zelo dojemljivi, še zato sem bila zelo veliko tudi tam, ne? Tako da imam to dvojnost v seb. In ona je zelo dobro kuhala in je imela, tako da vedno sem imela to neko dvojnost. Ne? Tam sem mogla jesti, tukaj ne, ni tudi mama, se ni preveč sekirala, se bom že prišla, ker bom lačna. Ne? Tako da ja, to me je vedno nekaj pritegovalo. Tako da, ko sem prišla enkrat temu najstniške leta, sem se že zelo veliko prehrano ukvarjala, pač kolikor je bilo v tistem času zajeto. Vem, da sem v ponedeljkih jedla samo jabolka. To. A res? Ja, v srednji šoli, to se ful spomnim. Ja, in potem se pač zgodilo me življenje, otroci in tako dalje, tako da od nekdaj sem se zanimala in iskala, izobraževala, zakaj nekaj dela, sprobovala 1001 dieto, od presne do ne vem kaj. In vse posod mi je nekaj manjkalo. In potem sem hotela študirati naturopatijo. Sem rekla, to je zihar za mene in naravno. In tako bom jaz šla, ampak to je bil konc poletja. In šola je bila pisala januarja. In jaz ne moram čakati do januarja. Zdaj je ta trenutek, jaz vem, da zdaj moram nekaj narediti. In sem zopet hodila na razne predstavitve in tako sem prišla. In pa mi je reče, ena pa pet, ja, na Bionu imajo in predavanje tradicionalnih, pa sem kao, kam to hodila? Mene to pa res ne zanijo, mislim, neki Kitajci. Res mislim, kaj pameti mi ni padli. A sem bila na Kitajskem že? Bila pa sem. Aha, okay, boš povedala. Kaj sem bila 24 let stara, čisto naključno. Aha, niti ne. Ne, zbolj, prej sem bila. In tako sem prišla, sem rekla, no pa grem poslušati in ko je začela gospa Lina govoriti, ja, mene so kar usta odprla in sem sem rekla, to je to. Gospa, točno to jaz rabim. To ona ve, kaj to in evo sem se opisala, tako da potem sem se še vedno hotla na naturopatijo tudi, pa rekla, gospa, eno predavanje bi sem križala, da pač moram hoditi na una, jaz sem pa na tradicionalne nisem ti enega predavanja zamudila, ker me je to tukaj zanimalo. Sem rekla, pa pa nič, bom jaz pač sem hodila pa in to je to. Pa morda kdaj kasneje, ampak mislim, da sem potem z leti ugotovila, da verjetno ni čisto to. Zame sem pol probala, pač sem v Švici najdla
naturopatijo na nek drug način, pa sem tisto izobraževanje pol tam dala čez, da sem dobila tisto anatomijo in tisto znanja, ki sem jih rabila od človeku. A tle pa in, ne in učijo to, tega tako veliko? Majo, majo. Uh-huh. Imamo tudi, vse zdaj je tega že kar veliko, ampak pač mora biti tudi meni pisano na kožo. Da se najdem ja, lahko ja, nekje. Ja. Tako da ja, to je bila moja zgodba. In ko sem enkrat to začela, ni bila več poti nazaj. Koliko časa pol študiraš to? 2 leti ali koliko časa traja? Mislim, da je bilo 3 ali 4 leta. Aha, a ja. In pa si takoj začela delati v tem, v teh vodah? Pa ja, prvo sem pač domače poskušala, pa prijateljice, a ne, tudi ko smo imeli na koncu neko tako malo diplomo, sem še takrat naredila te moji, tako da si mogel skozi vaditi, v bistvu, in te stvari. In tudi zelo različne načine smo tudi tukaj sprobavali, tako da recimo tudi tujina masaže, ki so še, ki so tudi potradicionalni, ampak tisto, jaz se tam nisem našla, ne. Mi je bil recimo tist del kjacuja veliko bolj zanimiv, ko hodiš po nogah in delaš tukaj tudi recimo tudi pračine cango, delaš s komovci veliko, ne, kam imamo tako nesnaženih še kakor roke pa uči, ne. In bon, to imamo v bistvu nesnaženo, rečemo tukaj veliko prej zaznaš, ne, neke stvari, tako da ja. Ampak ti si tudi akupunkturo? Ne, nisem. Ne, samo to vejo, dietetika. Samo to vejo in čine cang. Ker sem v bistvu tudi šla slučajno probati, preveriti. V bistvu sem šla prvo na nek tečaj, ko smo se učili o maternici in jajčnikih. V bistvu samo za sebe, za samo masažo. In sem takrat ugotovila, da mi je pa ful fino po trebuščkih delata. Ne? To sploh ni slabo. In sem ful na sebi delala in potem sem tudi na hčeri in tako na prijateljicah. Tako da ja, sem pol iskala, da sem najdela prav čine canke, prav povezan s tradicionalno kitajsko medicino in z vsemi organi. Ne? Aha, je povezan. Ja, ja. In kaj je tebe najbolj tle? A ta, kako bi rekla, celosten pristop, da grejo, da iščejo vzroke, da kaj te je najbolj pritegnalo? No? Našla si svoj, zakaj sem te slišala. Ja, ja, da delaš na odkrivanju vzrokov, ne, da lahko odkriješ in ko ti, če odkriješ, kje imaš vzrok, lahko odpraviš te posledico. Ne. In mi imamo to moč samozdravljenja sami. A ne. Pač rabiš malce več časa, da sam pri sebi odkriješ, a ne, kje je in tako. A ne. Ampak sami imamo to moč in treba je, v bistvu se lahko, naše telo se samo zdravi, to je tako čudežen stroj. Ja, ja, ja. In ni treba veliko, ne? Jaz sem v bistvu samo, da vas usmerjam, da glej tja, to, da prej prideš sam tudi do tega samozavedanja, kje si ga malo bikso. Ne? Moramo vedeti, da so taki hecni časi, do časi je bilo pomankanje, ki smo imeli mali in kar naenkrat so bile trgovine polno živil, globalizacija je naredila svoje, imamo celo leto vso zelenjavo sadje in ljudje so zmedeni, kaj sploh prav, kaj ni. Ogromno informacij in v bistvu smo zelo narobe začeli, jaz nobeden nam ni pa povedal, kako in kaj, ne, v šoli tudi, da se ne izobražujejo v to smer, ne. Ne, sej, le, jaz, ko si ti meni rekla, mislim, le, pa stara sem 53 let, pa sem te debel pogledala, kako ne, zvečer sadja, mislim, jaz ne vem, kje sem žela, ampak... Sam da si jedil vse sadja, ne. Ali pa da v bistvu zvečer ne preveč, da vsaj sadja, ne, a veš, ne. Ja. In kje si ti videla to povezavo z naravo, ki te je tudi pritegnala? V kakem smislu? V bistvu greš res samo z živo hrano, ne s temi raznimi dodatki, ampak greš po ciklih, po letnih ciklih. To, kar v bistvu tudi v naravi zraste, to, kar pri nas zraste, to nas najbolj podpira, ker mi dobimo prehransko kodo od naših prednikov in to pomeni, da ta hrana, ko so naši predniki, ne samo starši, ne, že generacije nazaj, uživala, da to je hrana, ki imamo mi encime, ki nas podpira, ki nam daje večjo moč, ki nam da več energije. Ne? In če mi jemo hrano z drugega sveta, razen seveda izjem, vedno obstajajo določene izjeme, nas
ta hrana ne podpira, to porabimo preveč energije, da jo lahko v bistvu pretvorimo v naše telo, da se asimilira in da dobimo v bistvu energijo z nje. Ja, ja, ja. No, vse to sem te hotela tudi vprašati, ravno to, da že Hipokrat je rekel, da je hrana lahko strup ali pa, oziroma zdravilo ali pa strupa, ne, se pravi odvisno od pravilnega, nepravilnega zauživanja, od kombinacij. In živa hrana je pač definitivno hrana, ki je lahko zdravilo, a ne? Kaj pa je za te živa hrana? Se pravi, to je tista, ki raste na soncu, v zemlji, prava pač hrana. Kaj, seveda, to, kar v bistvu izraslo na naših vrtovih, na naših njivah, seveda najbolj živa tisto, ki jo sam zgojiš, pa jo lahko odrežeš solato, ki jo sam odrežeš, tako mamno diši, a ne? Ali pa paradižnik, ki ga doma zgojiš, ko ga trgaš, to ima čist drugo, kot kar že stoji ure in ure trgovinah v supermarketu in zgublja tudi svojo tekočino, svojo vodo, hidracijo. Uh-huh. Ne? Seveda, mi zdaj ne moramo imeti vsi vrtov, tudi jaz ga nimam, delam na tem, da bo. In pač se treba malo znajti, najdeti neke morda kmete, ki imajo ali pa najed vrtove in najbolj stremeti najslabše hrana, ki je v hipermarketih, ki je ure, dneve, tedne, lahko tudi mesece tam, a ne. In v bistvu ta hrana nima ničesar več, nima več nobene energije, nima vode, nima vitaminov, mineralov in v bistvu imamo prazno, praktično hrano. Ne. Tudi, če piše bio bučke. Ja, in tako. Bio bučke, ja. Ja, če predolgo stoji, isto nima več. A ne. Tista bučka je že potem vsa suha. Če imaš bučko, ki je sveža, je ja, krv ja, se pocedi in pocedi se tekočina, kot je pri kumarah. Mm-hmm. Ne. Ne mora biti sučna, mm-hmm. mora biti vlažna. Ne. Tako, ka, če je to suho, to je v bistvu ja, ja. Ovelo že. Ne. Ok, se pravi, živa hrana sva rekle, kaj je še pomembno? Ok, sezonska sva rekle, organska, pa enostavna sem prebrala. Ja, da je tukaj zdaj to pomeni ja. Enostavna. Ne? Se pravi, da je enostavno pomen, proces prebave je zelo pomemben ne, v našem telesu. In hrana, ki jo uživamo, mora biti čim hitrejši tudi proces prebave. In enostavna hrana je tista, ki v bistvu se zelo hitro prebavi. A ne? Naše telo ima rado enostavne tudi okuse, da ga ne napadamo z močnimi, agresivnimi okusi, ampak da je čim bolj preprosta hrana. Včasih nismo, zdaj v bistvu je po mojem 80%, če ne 90% težav od preveč. Preveč jemo. A ne? Preveč se sestavin v enom obroku, tudi petkrat na dan odrasla oseba ne rabi jesti, zazeto seveda starejši pa otroci, a ne? Ampak neka ta srednja populacija je čist dovolj, če trikrat na dan jemo, a ne? A eno je, kaj marketing naredi, da bi se čim več prodalo in v bistvu ne jemo zavestno, jemo iz čustev, jemo na hiter, jemo v stresu in avtomatsko pojemo preveč. A ne? In ko dobivamo neke izzive, težave, velikrat je najboljše, da v bistvu začneš, stopiš en korak nazaj in odzameš, začneš odzemati stvari, a ne? Da jih imaš čim manj stvari. Recimo zdaj je ogromno, ogromno težav z želodci, ker stres gre seveda prvo v želodec, ogromno je refluksov, napihnjenosti in ko enkrat že pride testo na fizično raven, da morajo ljudje začeti jemati zdravila, ne? To je res potem dolgotrajen proces, da se to pozdravi in takrat je eno obdobje, ki ti, ki imajo res hude težave, želodca res morajo jesti tako zelo enostavno in dolgočasno, da se meni smilijo, ker reče, ne, pa spet ti siriš, si rajš prekuhi, pa ne že razpade in ne, ampak ja, če enkrat zabredemo preveč daleč, je treba biti strikten tudi potem pri odpravi, da se lahko telo samo pozdravi, ker greš iz naravo in ja, če pa v bistvu smo pravočasni, pa vedno se lahko malce
vzamemo bolj ohlapno, da nismo tako strogi. Mm-hmm. Vsaj je življenje lepo, če ga živimo. Itak, in če se pustimo tudi pregrehe. Bova na koncu, na zaključek, to bo vedela eno pravilo, ki sem ga čula. Ampak sestava jedilnika je pa vsem mogoče, da bi povedla neko pravilo, a ne? Seveda rabimo dovolj mineralov, vitaminov, vemo vlaknin, rabimo dovolj omega-3, se pravi zdravih maščob, ne, in pač nezdravih se moramo seveda izogibati. Zato je zelo pomembno, da pri obroku, da vedno pogledamo, a imamo tudi kakšno omega-3, da v bistvu nas tudi nasiti, a ne, če spoh, če smo bolj sladko snedi, a ne, in se radi sladkorja odvadle, je zelo pomemben, da damo dovolj zdravih maščob, da ne bo telo klico pol tol po sladkorju, a ne. Se pravi zdrave omega-3 maščobe, da je neka beljakovina, katera res narabi tako ogromno. A ne? Se pravi, imamo avokado, je že tako beljakovina. Pol je lahko zelenjave. Zelenjave naj bo vse pol. Ja, okay. Ja, to sem si zapomnila. Ko pridemo v ženske tam pred menopauzo, je lahko tudi 3/4 krožnika zelenjave, a ne. Se pravi, se moramo malo prilagajati. Ja, tam je pač potem izziv malce manj ogljikovih hidratov. Sigurno bolj primerno, da se malo izogibamo kakšnem škrobnatim stvarem zboha. Mm-hmm, ne? Ja, ja. Zelenjava, tako z glenjavo ne bomo nikoli zgrešile. Neke beljakovine, kakšne žitarice so lahko polna vredne žitarice. Tudi ajdova kaša, kvinoja, ima ta ogromno beljakovina, ne? Tako da če imamo že tam beljakovino... To so že beljakovine v bistvu. So že beljakovine in narabiš potem še nekaj dodajati. Ne? Imaš, tako da je treba tukaj malo pogledati. Ne? Vedno lahko dodaš. Recimo tudi, ko si juho delaš, si jo spuhaš recimo ne vem, brokoli na pari ali pa se v vodi po duši skuhaš, zblendaš, imaš juho v preko 10 minutih in na koncu si dodaš neko omega-3 maščobo, ne da dušimo na olju. Okay. Se pravi, damo na koncu kakšne knopline semene ali par kapljic kvalitetnega olja ali kakšna druga semena. V glavnem, da vedno razmišljamo, da je nekaj od tega, ne? Da naše telo potem dobi vse, kar potrebuje. Maščoba je itak pomembna za hormone, za kožo, za vse, ne? Za vse naše celice, možgani rabijo, ne? Da lahko delujejo. Celo naše telo, maščobe, celice so tudi iz maščoba, ne samo iz vode, tako da rabimo tudi maščobe. Kako ješ ti meso? Mislim, jaz sicer ne jem meso, ampak sem prebrala, da nekje, ker ti imaš članke v reviji Suzi in jaz sem vse tiste prebrala, da je dovolj 5 na mesec. Ja, preveč jemo mesa in meso kot prvo ima zelo dolgo prebavo. Toliko, kot smo mi v današnjem času fizično aktivni, res ne rabimo toliko mesa jesti kot prvo. Kot drugo se meso uživa tudi kar tako, spet se kupuje kar supermarketi, mi ti ne gledamo, je pašnareja, kje se je pasel, ker v bistvu to, kar jemo, v bistvu to se absorbira v nas, to mi postanemo, oziroma če rečemo, v bistvu postanemo to, kar so te, rečemo, kravce jedle. Zdaj, če so bile v hlevu in so jedle silos in podobno, potem se to absorbira v nas, in postane del nas. Zato, če že meso, tudi pazi, da je res kvalitetno meso, da je pašnare, da je bil srečen v tistem svojem življenju na en način. In če ne rabimo za preživetje toliko mesa, zakaj bi ga potem rabili toliko jesti in s tem bi tudi veliko manj onesnaževali planete in živeli veliko bolj trajnostno. Ne? Se pravi, nisi ti tako za meso? Jaz sicer nisem čisto, da ne jem mesa, je pa res, da ga jem zelo, zelo, zelo malo. Jem ga pa takrat, ko začuti ga moje telo rabi, ko mi začne dišati, rečem, okej, očitno rabim meso. Čeprav meni že 30 let čevapi dišijo, veš? Res? Ja. Sam že 30 let ne jem meso. Tako da ne vem, mogoče moram pa začeti se poslušati.
To je lahko tudi ena stvar, druga je pa neka navada. Veš, kaj enkrat ti prečistiš svoje telo, je zaznave se tudi čisto drugačne. Ne? Ma moja prijateljica, ki ona je prepričana, da njej mleko zelo dobro naredi. In vsi ji govorimo, da ni mleko najboljše, da ne poskusa, ne biti, ne pa ne bom jaz, brez pa ne bom jaz, brez pa. Moje telo ga rabi, on meni pove. Saj, pa ti imaš toliko zastrupljen telo, ko ga še enkrat razkrupla, boš šele videla, da ti je res mleko škodi. No? In to je trajalo leta in leta, da smo enkrat jo prepričala z njenim možem, da bo ona pa zdaj 3 tedne brez mleka v kavi. On je, ja, prvi teden je bilo težko, obupno, ko smo je klicali, ja, kaj sem to pristala, pa bupno, moje telo res rabi. Ja. No, po 3 tednih smo potem mi dobimo se nekaj, no zdaj boš pa poskusila ta mleka, ampak tako lepo počas. Prvo ga boš povonjala, mi povečiti diši in potem ga boš dala čist malo na jezik, kako otročki mali probujejo. Ja, ja, ja. Štopila in pa mi še povedala, kako se boš počutila po uri, po 2 urah. No, gledala, da spoh ne diši tako. Bo, prvo je začela, kaj pa je to za eno mleko? Ne vem, tako kot ti skozi piješ, nisem ga jaz prinesla, ki ga ne pijem. Tako da ja, na koncu je priznala, da ja, da res mleko ni za njo in da je bilo pač to si domišljo. V bistvu, ampak naše telo ima rado po starem, ne ima rado, da mi nekaj spreminjamo, ima rado svoj avtopilot. Ja, seveda. Tako da sprememba navad prehranskih, po eni strani je najlažje vplivati na hrano, ne? Po drugi strani pa najtežje, ker je v bistvu to smo ful ponotranali. Ponotranali so to naše navade, potem so to naše otroštvo, navezave, vemo, da v bistvu hrana lahko tudi združuje ljudi, ful je fino, če gostimo in jemo dobro, imamo radi hrano zaradi velik stvari in zaradi tega tudi je to en tak malce težji potem proces in ko si ti rekla, ja, nisem še vsega mogla, ni poanta, ja, da vse naenkrat, tudi jaz sem šla, ko sem začela v šolo, niti prvo leto nisem vsega osvojila, ne? Je bil isto to proces, ko s katerega sem šla tudi sama, počasi korak za korakom, pokor sem zmogla. Mene ti prigrizki, veš me, prigrizki in pa sem zdaj, sem še včeraj sem se zalotila s čipsom zvečer na kavču in sem rekla, ok, v petek grem na zdiranje zoba, rekel mi je zobar, da en teden bom mogla jesti pasirano hrano. Takrat zikar ne boš mogla in, čipsa. In sem rekla, lej, očitno si bom še prvo šla, ampak ful bi rada, jaz bi tako rada bi, jaz mislim, da si vsi želimo jesti zdravo, da vsi na nek način vemo, da nam škodi nek cukr tam. Neki, sigurno. Pa včasih se pa zgodi, da zaradi čustev rabiš, da le rabim tole pojesti in takrat seš, ok, zdaj sem pojela, jutro bo nov dan in to. In je tudi prav, da si pustimo to za kakšne pregrehe, ker v bistvu nihče ni 100% in če bi nekdo rekel, da je, ne vem, zdrži 3 mesece, pol leta in da se ničesar ne pregreši, kot prvo ne verjamem, kot drugo, bo pa potem veliko hujša, ne? Ker bo pa v bistvu to, kar rečemo jojo efekt, ker pa prideš in poješ vse za nazaj, ker to ni, to sigurno ni zdravo, ne? Je pa res, da pri grizki pozabimo, da so to tudi obroki, ne? In pa, da pa ti moraš odvedeš obrok in da v bistvu zmotiš spet lahko svoj proces, tudi tista piškotek ob kavici, ker recimo greš na, je zopet nekaj, ker zmotiš svoj prebavni proces. A ne? In to sem jaz recimo zdaj prvič, ko si imela ti predavanje za ambasadorke, ful zaznala, kak stroj, super stroj je naše telo, in kuk ga v bistvu res leta zanemarjamo. Kuk ga v bistvu smo zanemarjali. In pol bolezen se itak ne zgodi čez noč, ampak enkrat, mislim, telo ful dolg tolerira. Zelo, zelo, zelo dolgo tolerira. Po tradicionalni kitajski medicini rečem, da vse nastaja v nekem ciklu, a ne? Da 7 ur, 7 dni, 7 tednov, 7 mesecev, 7 let. Hude bolezni se že 7 let gradijo nekje, ni to čez noč, ne?
In vse nam daje neke simptome, ampak jih preslišimo ali jih morda začetka sploh ne opazimo, pa jih rajš malo ignoriramo, se itak bo, itak smo Slovenci tudi taki, da bo treba potrpeti, ne? Se bo vse se uredilo. In ja, in velikrat pridemo že do tega, da smo malo že predaleč. Ne? In tukaj spet, tukaj smo bile na začetku in pol bi radi 7 let, 10, 20 let smo ga zanemarjali in pol bi mi radi v enem tednu zdaj pa naredili razliko čez noč. In seveda ne gre. Če hodimo mi pozdrave, to je bilo čisto po naravni poti, ne? Je pač za vsako leto je en mesec striktnega prehranjevanja zdravega. Ne? Se pravi, če bi ti hodil 20 let, ki si ga Facebooksal, ne? Tukaj govorimo kar o Facebooksanju, je potem to 20 mesecev, ki je treba delati na tema, ne? Da pozdraviš ta svoj telo. Ne? Ni to čez noč. Ne? No, ampak v tem času tudi navade dobiš. Zdrave in je potem lažje. Ja, seveda. Ko si prišla, sem rekla, a veš, kaj te mi vprašala, sem ti rekla, če lahko vsak shujša, pa vem, da se bova k morfologiji bova šle kmal, ampak to me je zdajle prešinalo. Jaz sem bila zelo, zelo neješč otrok in moja stara mama, veliko sem bila na počitnicah že takrat v Savinski, živeli smo v Celju, tako da mi dve smo v bistvu tam doma, skor, pa se nismo Ona je vedno rekla, joj, ta otrok nam bo ja umrl. Jaz do 5. leta razreda nisem rekla, da sem lačna. Ful, ful suha. Pa sem ga pa začela v študentskih letih biksati v smislu zamenjala malo dan noč. Se mi zdi, da se tudi to pozna, a ne? Da ješ pa se učiš do 5. zjutri, to pač ni ok, a ne? Ja, In pol sem tako s temi prigrizki sem se v bistvu mi ni ok, a ne? In zdaj le zadnjih 10 let moram reči, da nisem bila pridna. Ampak kaj je moja idealna teža? Je moja idealna teža tista iz otroštva, vem, da ni. Ampak, a veš, a jaz sem se zdaj rodila ful suha, a bi jaz mogla biti suha? Bila bila suha. Ti v bistvu si bolj jetrne od srčne morfologije, ne? Tako nisi ledvične morfologije. Aha, oni so taki, ja. Ne? Ja. Ti ne moreš biti preklasta nikoli. Drugo je, ker smo v otroštvu in tukaj je zdaj spet drugo. Aha, v otroštvu je drugo. Čeprav že tudi v otroštvu ti vidiš morfologije pri otrocih seveda, ne? Se zaznajo morfologije. Malce težjih sicer zaznaš, ampak s opazovanjem seveda ugotoviš isto morfologijo. Ampak ja, ne moramo, v bistvu lahko postanemo, če smo preveč agresivni do svojega telesa in bi ti lahko postala preklasta, ampak ne bi bila več zdrava v bistvu, ne? In tudi ne bi bila tako lepa, ker v bistvu lepe smo ženske s postavo, ki nam je bila dana. Mi smo lepe, ker smo, če smo srčne, da smo, pač imamo obline, ne, to, kar zdaj marketing govori, okolje, da bi mogle biti vse prekleste, to v resnici ni res, to se samo močimo, ne, v bistvu nasilje v neke ideale, ampak če mi že gremo nazaj gledati ženske, ki so bile zelo lepe v zgodovini, ne, od Merlin Mero naprej, Sofije Loren, to so imele vse trebuščke, vse so imele obline, vse so imele orn boke. A pa ne rabne. So bile ženske. Nehac pregri. A veš, to je ena stvar, ne, tako da ti preklasta skozi življenje zihar ne boš. Se pravi, ni to, da to, kar si bil recimo do 10. leta, da je to nekako... To je bila tvoja morfologija, je sicer takrat bila, ampak ti verjetno nisi tako jedla, vprašanje, koliko si se gibala in pač nisi imela, si bila verjetno malce skor podhranjena, so ti verjetno do zdravniki rekli, koliko kar mene, jaz sem bila skozi kao podhranjena. Razum, kadar sem bila preteti v Avstriji, pa sem prišla Bobudska stane nazaj. Ampak ja, zelo veliko otrok je v bistvu, ki jim tudi veliko otroci se gibajo, celice se ful hitreje obnavljajo pri otrocih. In oni v bistvu bi mogli večkrat na dan pomalj jesti. Tudi se še črevesje razvija, resice, želočki so še mehni.
In v bistvu oni ne morejo velike količine pojesti naenkrat. In je to pač en tak čist drug spekter. Je pa res, da se navade že takrat tudi ustvarjajo. In zdaj, če so otroci zaprti nekje doma s telefonom, zdaj včasih s televizijo, s čipsom, z mikrovolovno, pa kaj so včasih friteze, in s cvrtjem seveda je to neka podloga, ki bo mogel potem on v življenju delati na tem, da bo lahko v bistvu zdravo. Ne? Jaz se včasih skrijem, veš, ko jem prigrizke. To si ne dela. Živaj mi. Ne, te najhujše, ne, takrat, ko ješ. Ma, majo, a veš, ker se mi zdi, da pol pa bi tudi ona, ne? Zato. Ok, ampak jaz bi vsem zdaj mogoče šla na 24-urni cikel, da bi ti kaj povedala o tem, ampak samo v smislu sem mislila, na kratko. Da pač nam si ti, se pravi, ti si se zleti, ne? Čeprav v mladosti nisi vedela, zakaj ješ, si se pol naučila, zakaj ješ, da je to za energijo in da je to temeljni gradnik zdravja. Veš pa tudi zdaj, pač v kakih kombinacijah in pravilnih urah je treba jesti. In ti si nam predstavila ta 24-urni cikel, jaz sem že zadnjič z Nino Mečkan o tem tle govorila v smislu cikličnosti tudi. Tako da jaz sem mislila bolj v tem smislu, veš, da bi se dotaknale samo ur, ki so pomembne za hrano. Za prehrano, ja. Uh-huh. Pa mogoče, zajtrk, kosilo, večerja, kdaj, zakaj, kera hrana, zakaj ne popovdne, no, tako. Ja, pač naš telo deluje v 24-urnem bioritmu, se pravi, vsak organ ima svojo nalogo v telesu. Zato je zelo pomembno, da v bistvu ne spuščamo zajtrka, ker od 7 do 9 to je čez za zajtrk, je čez želodca. In takrat je naše telo energetsko pripravljeno na hranjenje. A ne? In to, kar bomo mi ta čas zaužili, nam bo potem dalo tudi telo pravilno skladiščino in nam dalo pravem času energijo. Od 9 do 11, kaj je vranica. Vranica je naša zemlja, vranica odgovorna za naš imunski sistem, za limfo, za bele krvničke, za spomin, za obliko telesa, za celulit in vse te stvari. Mm-hmm. In ko mi jedemo od 7 do 9, takrat, ko je ona na višku, se pravi, mi že prebamo in pride energija do vranice. Se pravi, ona jo bo potem lahko pravilno in skladična in tudi poslala po okusih naprej organom, ki jih imajo. To je zelo pomembno, da pač od 7 do 9 imamo zajtrk, ker ne glede na to, da smo si različni, pa da eni zvečer radi, delaste, jeste, v pohetrne morfologije, bi zajtrk je spuščala in šla 12 enih začela jesti, ne? Tudi zjutraj jim je malo težje, ampak v bistvu naš telo vsem isto dela, a ne? Se pravi, tudi jetrna morfologija mora zajtrkvati, a ne, zjutraj, ker njeno telo, njeni organi isto delujejo in če pač ne zmore jesti neke goste hrane, rečemo, vse ne izpije nek smuti, ne? Nek zelenček, da se nekaj dobi telo. Ne? In s tem, ko se mi navadimo piti zelenčke, nas tudi zelenčki zbudijo potem tek, da mi smo v bistvu potem pravi uri tudi naprej lačni, da v bistvu lahko jemo kosilo potem normalno. Ne? Tako da čas kosila je potem, rečemo, lahko od 11. že naprej, tam do 3. ure. Odvisno, kakšen je zajtrk. Če je zajtrk zelo lahek, jaz potem rabim še eno malce ob 10, ker sem rač lačna. Če imam pa nek krepak zajtrk, potem pa zdržim čisto to komoto do kosila. Kosilo je tukaj tisto, katero se lahko še vedno veliko prvošmo, so testenine, lahko je tukaj tudi meso, ker imamo potem daljši prebavni proces. Tukaj je res tako, so še vedno proste roke, ki se lahko pocrklamo in pojemo tisto, kar nam je všeč. Je pa zelo pomembno, da se takrat ta obrok v dnevu je najbolj pomemben, bolj kot to, da je topo, ko smo mi bili navajeni vsej en obrok, topo moramo pa že pojesti v dnevu, ampak to je prej zajtrk, ko ostanemo stople poistle, a ne?
in je naše telo pregreto. Medtem kosilo ni tako pomembno, da je toplo, ampak bolj je pomembno, da si vzamemo takrat čas. Uh-huh. Da v miru pojemo z radostjo tisto obrok, če imamo dobro družbo, seveda vedno dobro, da se zahvalimo za ta obrok in da v bistvu ni stresa pri tem obroku. Ker če bomo jedli v stresu ta obrok, da bomo gledali negativne novice, gledali maile za službo in tako dalje, nam tanko črevo potem ne bo pravilno delali ločitve, kaj je dobro, kaj je slabo in imamo pol težave in pride tudi izgorelost in tako dalje. In če mi jemo ob 12. do približno kosilo ali pa ob 1, smo okrog 5 ure spet lačni, a ne? In v bistvu je to idealen čas za našo kočerjo, večerjo, kot jaz rečem kočerja. To so ena punce v eni skupini, so poimenovali večerjo kočerja, ker je v bistvu med kosilom in ni čisto večerja, ob večernih urah. In to je idealen čas za zadnji obrok. Ne? In moramo vedeti, da je, zakaj je to zadnji čas, zato ker v bistvu ob 9. zvečer, od 9. do 11. se v našem telesu začnejo delati zelo zanimivi procesi in ker mi s hrano dajemo navodila telesu, mi mu dajemo s tem ukazu v resnici. Kakor mi dajemo telesu nekaj, karkoli, kar vse, kar damo vase, malo vživ, mi mu dajemo ukaz. In on bo šel in bo izpolneval naše ukaze, mi smo njegov master. Ne? In če mu mi damo hrano, ne bo delal svojih procesov, ampak bo prvo se ukvarjal s to hrano. In od 9. do 11. se začenja dogajati čudežni procesi v našem telesu, ko se gradi trojni grelec. Aha, to biš v celotno telo zajamemo. In v bistvu takrat se celice obnavljajo, se začne imunski sistem, se gradi regeneracija telesa, se začne potem seveda kasneje tudi razstrupljanje in to, če imamo mi še vedno hrano v telesu, v želodcu, v prebavnem traktu, se to ne zgodi. In v bistvu se prestaramo, nimamo dobrega imunskega sistema in tako dalje. Poletje je res, da je se zamakne, ker je bolj aktiven čas, ker je taka young energija, ne aktivna. Po zimi je pasivna jin energija, tako da poleti se lahko malce več prevošimo, tudi krije bolj tekoče, vse teče hitreje, tudi v bistvu se razstrupljanja se delajo hitreje, tako da se lahko prevošimo, tudi gremo na dopust kakšenkrat, a ne malce kasnejši v večerjo, ampak ne bo to naš vsakdan. Ne? Po zimi pa je treba prej zaključiti res fino, da je do 5. ure zadnji obrok, da lahko potem naše telo... Do 5? Ja. To je idealno. Do 5, a ne? Je pa ta težava, da po zimi nimamo potem kaj početi. Kaj je hiter tema in potem bi se mi družili in jedli. Ja. Tako da, s časoma mi smo se včasih velikrat dobili tudi za, da smo kuhali skupaj in delali večerje s prijatelji in tako da zdaj smo si premaknili na kosila in se v bistvu dobimo za kosila oziroma za kočerje, da se v bistvu prej jemo ta zadnji obrok. A so vsi zavešči? Vsi navadili na to. Ja, pač tudi oni so gotovili, da jim je veliko lažje, ne? Da jim ni težko, da jim nič ne obleži in da se bolje počutijo. Kak pa vključuješ ti tvoje znanje v odnose, recimo, a si... drugim težim. Ja, kaj morajo jesti in tako. Ne, če bi ti zdaj, ne vem, je pred ne vem kaj odprla, karikiram Kinder Bueno, in če me ne bi vprašala, pač... Ampak dobro, ti smo stranka, to drugače, svojim domačim, niti to sam pogledam in sam rečem, aha. A je tole treba zdaj? Sine Nutello, saj veš. Sam reče, ja, mami, jaz sem rešila, recimo, ne. Tudi on se je že navadil, da ve, kakšne bojo posledice in pač takrat se odloči, pa bo zavestno grešil. In bo pač sprejel to, kar ima. Ampak ja, načeloma jim ne težim. Ker v bistvu smo gotovila, ampak to pač je tudi v meni. Ne rada nekoga neke postavljam, če nisem zato bila poklicana, vprašana. Tako da to res ne delam. Ampak ja, če me pa kdo vpraša, seveda pa
pa rečem, da jih ni tako optimalno. Ja, ni tako optimalno. Ja. In v bistvu je ta čas pri večerji je tudi pomembno, da ful pijemo. Ne? To je čas ledvic, pa pojše naprej. Ja, je popovdne, a ne? Čas mehurja, čas ledvic. In mehur je tudi tist, ki v bistvu dela spet neko razstrupljanje. Tudi razstrupljanje toksinov, tudi stresa, tudi psihičnih toksinov, ne samo iz hrane, pa iz pijače, ki jih imamo skozi dan. Tako da je tudi zelo pomembno, da mi popovdne dovolj pijemo. Ne? In čez dan tudi od 7 do 9 je pomembno, da dovolj pijemo, kaj čez osrčnika, perikarda. Ne? Tako da voda, naše telo je 75% iz vode in je zelo pomembno, ne? Da mi dovolj hidriramo svoje telo, da dobi nazaj to vodo, ki je v bistvu zelo veliko porabljamo z govorenjem, s potenjem, z vsem s prebavo to, in tako mene, dalje. To mene tudi baše, ne samo pri grizki, tudi pri malo vode. Ja. Ampak se popravljam. Nekaj pa ne smemo jesti po 15 uri. Kar sva glih prej govorile že za sadje. Ja, po 15 uri ne jemo stvari, ki jih za katere odgovorna branica in ene dve stvari, tri, ki recimo tudi jetra ne marajo, ki imajo bolj preveč dela pri razstrupljanju. Popovdne ne jemo sadja, sva rekli, potem ne jemo izdelkov iz mok, pravi ne testenin, ne kruha, ne jemo mlečnih izdelkov in sladkorja. Zato vse je v bistvu odgovorna naša branica in popovdne ne jemo tudi po 5 uri, tudi ne jemo več špinače pa jajc, ker to jetra namarajo, to se bo lahko zbujamo po noč. Jetra so pol od 1? Do 3. Aha. Ja, žolč je pa do 1. In se lahko pol zbujamo, ker mu je to pretežko, se pravi, jajčka so bolj za zajtrk oziroma za kosilo. Če že, a ne. Se pravi, sladki okusi, polnovredni oglikovi hidrati so potem za zajtrk. Ja, to je veliko boljše. S tem, da lahko kakšne popovdne še vedno jemo rižote, ajdovo kašo, kvinojo, kot tako, a ne, z veliko zelenave. Ok, se pravi, da se mi prehranjujemo v skladu s tem 24-urnim ciklom, je pomembno, zaradi tega, ker s tem je hrana potem lahko zdravilo in se izognemo tudi tem raznim težavam, kot so večje prenajedanje, večje tveganje za vse žive bolezni v resnici, ker vse, kar je povezano s prebavo, ne? S prebavo in krvnožilnim sistemom, z napihjenostjo, črevesjem. Zakaj pa prije do utrujenosti, recimo po obroku? Kaj je to pomeni, da takrat smo ali smo jedli napačne kombinacije ali pa smo pojedli preveč. Aha. Tudi prenajedanje, tudi če imamo zelo zdrav obrok, ampak smo količinsko pojedli preveč, smo lahko utrujeni. Ali nismo pravi kombinaciji pojedli oziroma nam že morda tanko črevo ne deluje čisto optimalno in ne mora narediti dobre ločitve. Kaj pa zakisanost, o kateri se tako veliko govori, pa jaz iskreno nič kaj vem. Zakisanost v bistvu povzročimo v bistvu z nepravimi kombinacijami, a ne, v telesu, tudi s preveč različnimi sestavinami v enem obroku. Recimo, da imamo v obroku tudi nek, recimo, meso in pol imamo sladice čez. Ali pa smo špargli pa sladkor, a ne. Tudi ni dobra kombinacija, gobe pa sladica čez. V bistvu vse povzroča težave, a ne. In ta enkrat črevi zna tudi zakisanost, a ne. Zakisanosti so tudi vsa ta na hitro pripravljena hrana, vsa ta junk živila, a ne, in v bistvu to pomeni, da je v bistvu v telesu nastane kislo okolje in ko je enkrat kislo okolje, se celice v bistvu potem mutirajo, a ne. Kako pa čutiš to, a veš, kaj mislim? Kako veš, da se da kisa, naprimer? Recimo, vidi se tudi v urinu, se pravi, je dober se meriti svoj pH urina, parkrat na let,
recimo vse dvakrat na let, kad delamo, mi ponovadi, kad delamo razstrupljanje pred razstrupljanjem, to delamo ali pa ene delajo tudi med razstrupljanjem, da si takrat meriš v kakšen teden dni urin, da vidiš, kakšno imaš pH urina, to je že en tak velik znak, da smo zakisani, ne? Da se vidi, vidi se tudi po jeziku, vidi se tudi po oči. Da bi pa čutil tako kot neke simptome pa... Sigurno čutiš, ampak ti ne čutiš kot zakisanost, ampak druge težave, razno razne izzive, ker smo si različni, pa so lahko ti izzivi zelo, tudi zelo različni. Ne? In kaj če smo napihjeni, je že neka zakisanost. Ne? Aha, sigurno. Je, ja. Aha, okay. In dosti je zdaj tudi sluzi, zelo veliko ljudi ima ogromno sluzi, ker je veliko mok, sladkorja spet uživamo. Mlečni izdelki so tudi. Tudi in moramo vedeti, da procesirani hrani je tudi zelo veliko lahko nekih skritih stvari, od pšenice, ker je naravni konzervans, do sladkorja, ki je vse posod skrit in podobno. In to nas spet v bistvu zopet potem kisa, ker mi bi mogli uživati čim bolj alkalno, zdravo hrano. Zdaj mi je prišlo, da imaš lepo poslanstvo. Hvala. Pač to je ful taka lepa. Jaz sem recimo pred 10 leti, 12, ne vem, pač v službo sem hodila in popoldne kao na neko izobraževanje v zvezi s prehrano. Ker me je ful zanimalo, kako jemo pri različnih bolezni. Ampak žal ni bilo to tako, kakor sem si jaz zamislila. Tako da to mene očitno malo že, me je že zanimalo to. No? Tako da to mi je ful zanimivo. Ful zanimivo, predvsem zase, sploh pa bi rada malo bolj naštudirala tudi v smislu kože, a ne? Kaj nas še posebej podpira. Se pravi, mi se s tem, ki se tako prehranjujemo v skladu s tem bio, mislim, 24-urnim, imamo pol vseh teh težav manj. Zdaj pa mene zanima, glede na to, da imamo pa mi 5 morfologij, pa bi mogoče tudi samo menile, ker nimava časa niti. In to je meni tako kar malo abstraktno. A veš? Ja. Mislim, ne? Kako? Pač malo mi je abstraktno. Ja. Me zanima, recimo, zakaj je pomembno, da poznamo, pač kjere so, če boš povedala, pa zakaj je pomembno, da sploh poznamo mi svojo morfologijo. Bolj iz tega vidika samo, katera hrana nas podpira? V bistvu zato, da veš, katera hrana te podpira, da veš, kater je tvoj šibek organ. In da lahko v bistvu se temu izogibaš oziroma ješ v skladu s tem, da pažiš na svojo šibko točko, kot bi temu rekli. 5 morfologij je, kak je isto postavil Hipokrat, to je glede na fizično postavil obliko telesa in postavil tudi karakter zraven. Zdaj, ker smo ravno v poletji, je čas srca. A to je šibek organ pol? A ja, in srčni morfologija ima velikrat lahko težave s krvnožilnim sistemom in srcem, recimo. Potem je vranična morfologija, vranica deluje z želodcem, ki nastopi v poznem poletju, se pravi, bomo prišli z dopustov, se bomo lotili prehrane za našo vranico. Vranica, želodec, to je enaka zdaj šibka točka vsem, ker v bistvu je zelo povezana vranica z zemljo, z našo prehrano in je zelo pomembno tukaj prav, kaj jemo, a ne, da jo podpiramo, da jo pomagamo, da jo damo hrano, ki tudi njo podpira, da jo ne škodujemo v tem času. Se pravi, bomo mogli na želočke malo bolj popaziti, ker tudi zdaj poletje je bila lahko malce bolj razgibana hrana, veliko je več presne, medtem ko bomo pa vstopili v vranico, bomo mogli paziti na blago, da jo ne bomo dodali, ki vranica ne mara. Potem poznamo morfologijo pljuč. Pljuča so z debelim črevesjem povezano. Vemo, da pljuča, koža, debelo črevo so tukaj zelo pomembno. Spravi spet proces prebave, da je pravilen. Potem nastopijo zima in ledvica. Ledvična morfologija, ki je povezana z mehurjem in spomladi imamo čas jeter in žolča. To poznamo vse, da je to najboljši čas za delati razstrupljanje, čeprav ga lahko delamo tudi v jeseni.
ampak ja, spomladi je eden najboljših časov, kar nas narava res to zelo podpre. Ok, se pravi, zdaj smo, okay, se pravi, mi moramo upoštevati ta 24-urni, potem svojo recimo morfologijo. Ja. Kaj pa zdaj, ko se morfologija, kaj pa, a veš, poleti moramo pa spet upoštevati morfologijo? Seveda, mi smo ciklična bitja, ne? In mi gremo tudi skozi letne cikle po morfologijah, ne? Ne samo tako, da je samo moja morfologija, je recimo morfologija ledvic prvotna, ampak imam tudi srčno zelo izpostavljeno in jetrno. Ledvica so pač moja večja šibka točka, ampak imam tudi srce je moja šibka točka in tudi ledvica in srce sta isto spet povezana, ker en druga hladita oziroma si daje, se greje ta. Sta spet na nasprotnih bregovih, ki en drugemu pomagata. Tako da tradicionalna kitajska medicina je tukaj eni zanimivih, ni samo črno-belo, vedno so tudi sivine vmes. Tako da je zelo pomemben, da veš, kjer je morfologija si, da se lahko tudi nase paziš, ampak krati moraš pa, zdaj, če ješ ti za morfologijo srca v tem času, ja, pa smo, boš krati delal tudi za morfologijo ledvic. Zato, ker če boš zdaj upošteval, krati ne boš škodval ledvicam in boš tudi, ker zdaj to, kar mi zdaj jemo, to bo naše telo šele čez 3 mesece, ker se bo to absorbiralo, a ne? To je ena stvar. A ne? In če mi gremo če smo mi zdravi, pa nimamo deficitu, če mi gremo skozi letne cikle, pa spremljamo še svojo življenjsko morfologijo, v kateri smo, bomo vedeli, recimo, jaz sem že v fazi morfologije pljuč, in mi bomo vedeli, ko bo enkrat prišla cikl pljuč v tem letnem ciklu, ko je naša šibka točka, bomo mogli tudi takrat veliko bolj popaziti na pljuča, ne? Oziroma že zdaj, v času vranice, da ne bomo toliko mok uživali, da se ne bova delali nekaj dodatne sluzi. Se pravi, v bistvu moraš in morfologijo svojo gledati, pol je letni čas. Ja, svojo življenjsko in tako, ampak ja, če poznaš svojo, poznaš že en velik delček. Kako pa spoznati svojo? Imaš ti kakšne teste, whatever, ne vem? V bistvu obstaja tabela, za morfologije, jaz imam sicer tudi en tak zelo kratek programček, ki se lahko, ki vse povem, tako da se lahko pogledajo. Drač po tem letnem ciklu, letni šoli, ki gremo od A do Ž tudi s prehrano in tudi v bistvu spogledamo to nazaj, tam se tudi učimo po tabeli res postavljati CEP morfologijo svojim družinskim članom, da se punce pa naučijo gledati, ker v bistvu, ko ti gledaš morfologijo nekoga, že tudi boš vedel, kako se bo obnašal, tudi v trgovini, opazuješ ljudi, ti je tako jasno, nekaj nekdo, recimo, ima jetra v deficitu ali pa sploh, če je jetrna morfologija, da on bo arogantn, da bo hiter ponorel, kaj gušva, pa dajmo, ne. Na tem, ko bo neka srč, ne, tam sicer veliko govorila, pa bo hotela kar narediti vsem zanimivo, da bojo ja vsi v miru, pa srečni počakali na vrsto, ne. To je tako zelo zanimivo, ne. Ker v bistvu tako spoznaš tudi karakterje ljudi, ne samo... Kako v cesti hodiš, ja, gledaš morfologije. Ja, vse posod. Imam deformacijo, priznam. Ja, sicer zdaj sem že malo, ampak ja, pred leti pa sem to sploh zelo... Ja, takrat si mogla vaditi, veš. Ker sem vadila, sem zelo velika, ampak ja, v bistvu celo življenje malo opazujem in sem to tudi spremljala že prej, kako se ljudi obnašajo. Tudi recimo, ko sem bila veliko v Ameriki, mi je bilo tako na uganka, zakaj oni, eni so suhi, eni so debeli. In sem pa zvala, pa vemo, kako so oni debeli. Jaz se opazujem, oni ne jejo tako veliko. Kako so lahko oni tako debeli? Jejo malo, ko so jih pojedli, kad jaz, razumeš? Res, ko mi so nekaj pika, ko mravljice, jaz sem se orant najedla. Ja, sem odvila, da je zelo veliko potem tudi v njihovi hrani, ker v bistvu so se prehranjevali v supermarketih, nimajo sploh tisti revni. Pustimo, da eksperimente so zelo na njih delali s hrano. Ampak ja, revni so si lahko prevošili samo konzerve in podobno hrano, medtem, ker tisti, ki so bogati, se prehranujejo z organsko hrano, v whole foodih, jejo samo v dobrih restauracijah in pol nimajo teh težav. Ja, in je to vsta cikl. Kaj ste delali v Ameriki?
V bistvu sem hodila tako na potovanja, na dopuste. Ja? Ja, raziskovati tako. Ja, všeč mi je bila. Oh, wow. Ja, mene pa samo Azijo vleče. Red? Ja, to je zihar. Japonska hrana je veliko bolj pure, bolj čista, mi je bolj recimo všeč. Kitajci pa vse, nekje omake pa mažejo, jaz sem rada kot letvička, da je to vse ločeno. Nekih omak preveč gor in da mi so mažena. Jaz sem bila v Indiji 6 tednov in prvi teden sem jokala, ker sem mislila, da ne bom preživela, ker pač jaz nisem mogla, ful je bil šok kulturni, no. Ampak če greva mi je zdaj na poletje, na obdobje srca, katera živila, kaj bi rekla tako, pravilo, kaj? Zdaj ješ čim bolj hrano, ki zdaj raste, seveda, ki naskladi, ki ima veliko vode, vse, ki naskredirira od recimo paradižnikov, lubenice zdaj od sadja, jagodičev je, ono se pomaga, bučke zelene, ne zdaj rumenih jest, tiste bojo za jesen, za zimo, zdaj se ne jest zelenih, buč kumar, sveže solate na 1000 den način, tudi zelo veliko lahko naredimo solate, neke te bowle, ki so zdaj popularne, solatne sklede, v katere lahko damo tudi kakšne riž ali kvinojo, kakšne tempe in podobno, da si naredimo bolj pisano, ne. Tudi rdeča pesa, rdeča barva je barva srca in rdeča hrana, tudi češnje so bile na začetku, ko smo bili v srcu, ne. In češnja v bistvu po okusu je taka, v resnici malo grenkasta, ne. Na koncu malo zagreni. Ne jem, veš, skoraj češnje. Bojim se črvov. Res? Ja. Bojim češnje, ja. Ampak ja, v resnici ne prepoznamo več teh okusov, ker v bistvu, če smo jedli in zunaj zelo veliko in tako, smo se zgubili v tem procesu in pozabimo, pač ne vemo, kakšna hrana je v resnici, lahko spok grenka, tako da, ja, vedno tudi so neke smernice napisane, da lahko malo bolj se znajdejo. Recimo ajdova kaša tudi hladi poleti, je tudi zelo fajna, ne. Sedelamo tudi kakšne ajdova kaše z gubicami, zelenjavo, polpete, kruh iz ajdove kaše in podobno. Se pravi, tudi v solatke ajdovo kašo lahko. Tudi lahko, ja, to je super. Ok, kaj pa zdaj za pit, imamo pa, pač kaj je tvoja top izbira za noter? Za kaj pit? Ja. Prvo je vedno dovolj vode. Ja. Kvalitetne vode, seveda. In jaz se pol naveličam, pa se mi zdi, da se ne moram odžejati samo z vodo. Ker polet mi se to ful rado zgodi. Ker ne moram toliko tople spiti, pijem bolj pol mlačno in se mi zdi, da se ne odžejam. Tako da ja, dam noter vse, kar mi prije doma pod roke na vrtu. Včasih rožmarin v vrč, včasih baziliko, meliso, meto, par lističe, če ni drugega. Včasih si dam lavando. Ampak ingver ja ali ne? Ingver tudi dam, ampak dam v bistvu ga malo in svežega, ga ne pokuham. Ok. Da je samo tisto blago po ingverju, da ti dam malo okus. Ker ingver daje toploto, ne? Ja, če ga fejs pokuhaš, daje toploto in tudi razbije, a ne? Ampak če ga damo mi malo svežega, nam pa v bistvu naredi sem tist kik, ne. Tudi ingver je tist, ki nam tudi razprši energijo, malo, če smo malo bolj slabe volje in tako. Kaj pa, če si preveč razpršen? Potem pa ni dober pikantne. Da ne. Pol pa takrat pa sigurno, da ne, ingverja pa pikantne hrane. Tako da ja, tudi včasih si damo limonado, ni pa to, da bo vsakodnevno ingver pila, ne. To samo za kdaj pa kdaj, da se malo popestriš, limonade razno razne. Jaz veliko delam zdaj tudi vodni kefir, kakšno kombučo tudi je, super, ker probiotika, ne. Dam si včasih tudi kar borovnice gozdne, malo v vrč, da malo spustijo tega okusa. Ok, super. Lubenica tudi naredi en tak super okus. Meni je ta kombinacija mete pa melise mi je zdaj letos poleti. Zelo fajn in meta tudi hladi, a ne. Tako da je zelo fajn, ne, da so v bistvu in pomirjeni hladi, a ne. Tako da ja, takšne stvari, jaz sicer mete kot taki nisem tako
ni moja najljubša, čeprav leta sem kar pridna, moram priznati. Ja, posebna je, ne? Ja. Tako je zelo specifična. Ta mentola s tem je. Ja. Imam rajš meliso, ki je bolj po limoni, ne? Ja. Ampak se tudi mete je ogromno vrsta, ne? Tako da se tudi tam najde vedno ti okusi. Tako da ja, vodo z okusi največ si tako skozi zdaj delam. Pa zjutraj pač spijem sigurno zdaj en kozarc kefirja vodnega. Pridna, ja. Da to sama delaš. Zdaj pa bi se jaz dotaknala s tabo samo še razstrupljanja, ker jaz bom sigurno prišla v tvoj tečaj. Ti imaš, si razlagala celoletno šolo, imaš pa tudi vsako pomlad, ali nimaš sam pomlad? Vsako pomladi. V bistvu imam 5 programov skozi leto, tako kot gremo čez morfološke cikle, da se znamo potem celo leto prehranjevati pravilno, se pravi, imam tudi posamezne. A tudi posamezne? To so posamezni. Okay. Celoletna šola sem v bistvu letos prvič naredila. Okay. Pomladi začnemo v bistvu z razstrupljanjem, to je pač eno pač mojih najljubših tudi programov, ki se tudi vsi zbujamo iz zimskega spanja, vse začne brsteti in tudi energija ljudi, tudi punce so vedno najbolj vključujejo vse programe, komunicirajo. Veliko večino, rečemo 90% je sigurno punc, vedno je tudi kakšen moški, 1, 2, 3, ampak ja, sigurno je pa veliko več žensk. Veliko krat tudi ženske pač se udeležijo, pa moškega potem one doma poštimajo. Čeprav pridejo pa kakšni tudi moški, včasih pridejo kakšni pari, imam tudi kakšne, ko pridejo moški, pa potem on pripele svojo partnerko. Tako da je zelo mešano, ampak ja, večinoma so ženske, tako da ja, pomladno razstrupljanje s pomladi, 40 dni razstrupljanja do velike noči, se pravi, tudi kakor je narava, kakor je se tudi velika noč zamakne, tako da je enkrat malo prej začnemo, drugič malo kasneje, drugo leto, mislim, da je velika noč kar bolj pozno, tako da začnemo šele marca, leto smo začeli z razstrupljanjem že februarja, pa gledamo na ta cikl in takrat res razstrupimo teh 40 dneh telo do popolno, ker naše telo v bistvu rabi najmanj 21 dni, da se res se približno prečisti, 30 dni, da spravimo eno živilo iz našega obtoka in 40 dni je tista češnja na tortih, ki damo našemu telesu, da je res čisto prosto, da res zazna in potem res ti če si bil priden in se res držiš teh 40 dni, imaš vse okuse zaznavaš, von se bolj, ovoj pot ni več kisu, telo se pač prečisti, tudi okušaš hrano veliko bolj, ne, kakšni okusi so in v bistvu imaš tu potem dobre, zdrave temelje, na katerih lahko gradiš tudi naprej, ne. No, lej, jaz pridem sigurno, ker se mi zdi to ful pomembno, da greš nekam. Nek reset narediš v svojem telesu. Ja, pa tudi, da greš nekam, jaz nimam pojma, veš, kak, da te nekdo vodi, ki to. Ja, ker moraš vedeti, da je tega ogromno. Razstrupljanje je zelo velik in ena se lahko tudi agresivna. In eno je, če greš ti nekam za en teden, 14 dni, vsi zaprti, delaš tudi vodni post, ampak ja, moraš se pripraviti na to, ali hodiš službo, je tudi pomembno, ali ne, in tudi, kakšno je tvoje telo, kakšnem stanju, ne, se pravi, če ti nisi čisto optimalen, potem neko agresivno razstrupljanje ti lahko naredi več škode, kot koristi. In to skupinsko razstrupljanje, ki je v bistvu namenjeno res širši publiki, ki je v bistvu za vse, ki nam ne more nekaj škoditi in tako, seveda pa vedno individualno, če ima kjera kakšne težave, vedno jim stojim ob strani, lahko sprašujejo in gremo tudi skupaj čez kake izzive, a ne? Dokdaj se je? Dokdaj se je, do 3. ure. Ja, do 3. ure. Zdaj, pri katerih, kar res ne morejo pač zaradi službe in tako potem pogledava, kdaj pa kako, ampak ja, to je že čisto individualna rešitev, ampak poanta je, da je končamo ob 3. uri. Da so tri obroke. Tako, kot smo zaljubljeni. V bistvu popovdne živimo od ljubezni. Od ljubezni do sebe. Aja. Se spomneš, ko si zaljubljena, ko so tisti medulčki, so nisi lačen.
No, v bistvu popoldne telo ne rabe sane, ki si ti imel že tri obroke. Sebe so pa tle v srčku me, ja, me tulče. Ja, in to je razstrupljanje, v bistvu potovanje tudi vase. A ne? V bistvu v tem času so vse, v bistvu hočeš, nočeš, dotaknejo tudi sebe, grejo v globino sebe. In v bistvu greš čez en tak proces, a ne? In takrat ti je fino, da veš, da niso glih najhujše žurke, pa da nimaš nekih zelo nekih takih ortodružavnih, a ne? Oziroma se da tudi malo zamaknuti včasih, da morda en teden prej končajo, pa en teden ali pa en teden gor, ampak, dol zamaknemo, ampak ja. V bistvu tudi to, kar škodi jetrom, boš ti nam vzela. Se pravi, alkohol, kavo, to vse. Marače, čokolado. Aha. Ja. Kaj pa sladk, pol nič? Nič sladkega. Nič sladkega. Sladko je sadje. Po vkusu je tudi sadje. Okay. Sadja vam ne vzamem. Ok, to pa ne. Razen pomaranč. Aha. Ok. Ja, kaj hitro namarajo. Drugač pa ja, ne, zelo dobro jemo. Jaz imam prijateljico, ki recimo Šano, je že tako suha, ne? In ja, pa ona samo, da ne bi bila lačna, ne? Jaz ne bom šla, hle, bom pa skozi lača, sem pa obljubim, da ne boš lačna. No in res, kaj je prvič šla, jaz sem rekel, jo, to je tako dobro jemo. V resnici vedno ful dobro jemo in v bistvu ugotoviš, da bi ti cel letra tako jedla. Pa ti daš pol jedilnike? Jedilnike in tudi recepte, seveda, za jedilnike. Tudi povem, kako se pripravi. Zdaj tudi je pač veliko receptov, seveda, posnetih. Tako da, čez cel postopek vodim, tako da ja, povem tudi, kako pripravljati. Jaz pač na mesto mesa dan kakšno... Mesa tako tako ni med raztrupljanjem, tako da nobeden ne sme mesa med raztrupljanjem, a ja, tudi drugač moji recepti nikoli ne vključujejo mesa. Aha, z več razlogov, kot prvo, ker jaz, če jem meso, ga ponovat zunajem. Aha, ti ni. Ja, mi ne diši. Ga ponovat zunajem, res ga zelo redko, da bi ga mogla jaz pripraviti, oziroma ga drugi pripravljajo. In tudi zaradi tega, ker z mesom znajo večino ljudi delati. Ne? Vsi so, vse, če imaš meso, pa znaš narediti obrok. Taš, ja, meso pa nekaj zraven in je že obrok. Ne? Jaz se hočem naučiti drugih stvari, ne? Da se lahko brez mesa naredijo zdrave obroke in da so lahko veliko boljši in da ni tako, ki si šel v neko, pa si rekel, da bi rad imel veganski ali pa vegetarijanski obrok in so ti dali ono zamrzeno zelenavo skuhano ali pa pohan sir. Ja, ja. Ne? To res ni življenje. Ne? To res gre za odlične obroke, zelo dobro hrano. Tako da, se pravi, kako se to družimo potem? 40 dni, enkrat na teden? Ja, 40 dni smo v bistvu dnevno seveda v Facebook skupini, da reč pa enkrat na teden imamo Zoom srečanje, kjer so tudi seveda vprašanja. Jaz vam vedno kaj povem, prvo na temo jeter in tematiko. Časih, če je veliko vprašanj v skupini oziroma, da so daljši odgovori, potem tudi kar na Zoom dam ali pa celo posnamem jim še dodatno zraven, tako da v bistvu dobijo vedno pač odgovor na svoje vprašanje, ki so pač v moje moči, da jih odgovorim, da gremo čez vse, tako da celih 40 dni smo povezani cel čas, ne, in vsak dan jim dam potem tudi jaz moje obroke gora, ne, tako da v bistvu dobijo in zajtrk in pripravo, kaj sem jaz jedla, tako da je veliko lažje slediti potem, da nisi tak, čisto sam pri pripravi. Super, mi tve bova dali link. Zdaj pa, kaj bi ti recimo rekla za konec? Jaz sem si tlele napisala, da vsem pa ne kompliciramo preveč, a ne? Ja. In da je eno pravilo 80%. Ja, za konec morda je to, da bodimo nežne do sebe, da ne biti stroge, agresivne, da ne posegati po nekih dietih, samo zato, da bomo ustrezali, ne vem, kakšnemu trendu, da življenje je lepo, če ga živiš in to zlato pravilo 80% nam res pomaga. Kot prvo, da se najemo za 80%, se pravi, da se naučimo poslušati to, bomo šli čez fazo razstrupljanja,
je skozi poanta na tem, da vas učim, kdaj se zaznati, kdaj končati jest, ni tehtnic, ne štemo kalorij, ampak da samo poslušati sebe, ker tudi mi bi lahko bi imeli isti obrok, ampak ena je bolj aktivna, ena ima takšno prebavo, je treba sebe poslušati in poanta je, da se naučimo sebe poslušati. Se pravi, da se najemo toliko, da bi še zmeri malo lahko in da po 15 minutih to izvedeni. In drugo pravilo je, da se držimo pravil 80%, da si postimo 20% za naše pregrehe, da se lahko tudi podružimo in da takrat, ko gremo na tisto tortico ali tisto, kar je pač naša najljubša jed, da uživamo v njej. Ne, da nas skriva, jemo prigrizke, a ne daje. Ampak da v bistvu ga z užitkom poješ, zavedanjem, zdaj to pojela, ker mi je to tako dobro in vem, da bo naredil najboljše za me. S tem, da pa veš, da si, ne, danes sem to jedla, ne bom zdaj to vsak dan in to je to, a ne, in da se probaš držati, da to telesu dovoliš, da potem on lahko upravlja svojo funkcijo in anti bo te pregrehe seveda čist lepo obdelal, sprocesiral in ne bo nobenih izzivov in težav. In vsak dan je nov dan in lahko in vedno v bistvu naredimo korak v smer bolj zdravega načina življenja, a ne? Ja. Tako da jaz bi se ti srca zahvalila, evo, srčna morfologija sem, srčno obdobje je, res hvala, hvala, hvala. Hvala tudi tebi, Darja, za povabilo in za tvoj čas. Hvala ti.